Lepo pozdravljeni, še v mojem imenu sem Nina Fricalj, tu me v bistvu vsi poznate. Po izobrazbi sem specialna in rehabilitacijska pedagoginja, a zdaj pa sem zaposlena v kariernih centrih Univerze v Ljubljani, ker se ukvarjam z aktivnostmi na področju podpore študentom s posebnimi potrebami. Tako da, preden začnemo, bi vas vprašala, kakšne so vaše izkušnje s študijem. Kakšni spomini prevladujejo, ko pomislite na študij? A so to prijetni spomini? Morda slabi spomini, prijetni občutki, slabi občutki. Lahko v bistvu mi tudi delite svoje misli ali pa pač zadržite sam zase. Drugače pa mislim, da bi se lahko strinjali, da so v bistvu študijska leta ena izmed najlepših let v življenju, ki pa sabo prinašajo različne izzive. Ko greš v bistvu študirati, stopiš na prag samostojnosti, soočaš se v bistvu z povsem samostojnim življenjem, z upravljanjem, s financami, z organizacijo časa, postavljanjem prioritet, ampak zdaj, če so pa zraven tu še neke posebne potrebe, pa lahko to v bistvu pomeni še veliko večji izziv, pa še kakšne dodatne izzive zraven. Tako da danes bom skušala tudi predstaviti, kdo so študenti s posebnimi potrebami in s kakšnimi izzivi se soočajo pri študiju. Prepletala pa bom zraven tudi ugotovitve za svojega magistrskega dela, ki je bilo opravljeno v preteklem študijskem letu in je bilo vanj zajetih 123 študentov z Univerze v Ljubljani, ki so imeli status študenta s posebnimi potrebami. In preden začnemo, dajmo tudi spoznati Anjo in Petra. In sicer Anja je študentka drugega letnika na Filozofski fakulteti, študira sociologijo in likovno umetnost. Anja je sicer aktivna skavtinja, ukvarja se zraven še z treniranjem plesa in enkrat tedensko poučuje tudi oziroma trenira otroke ples, ima plesne urice. Je pa Anja študentka, ki sicer vestno in aktivno se udeležuje predavanj, vendar se sooča z izzivi, ki jih ima zaradi disleksije. To bi poudarila, da disleksija v bistvu ni motnja oziroma ni bolezen, ker se je ne da pozdraviti in je v bistvu prisotna pri posamezniku celotno življenje, vendar se izkazuje na različne načine. Prav tako v bistvu to ni posledica lenobe ali pomanjkljivega učenja, kar je morda pogost mit. Anja zaradi disleksije težje spremlja daljša predavanja, ker se težje dlje časa osredotoči. Prav tako ima velike izzive pri študiranju velike količine literature, sploh na sociologiji, pri kakšnem prebiranju različnih člankov, knjig, pisanju seminarskih. Pri pisanju izpitov besede težje prikliče iz spomina oziroma kakšne podatke, prav tako tudi na likovni umetnosti, ker so morda neke letnice za likovna dela. Pa v bistvu to sploh ni tako pomembno potem za njeno delo, ampak je ta priklic tok težek, pa bi med tem takoj prepoznala, če bi pa bile te letnice oziroma neki drugi podatki napisani. Je pa zelo aktivna, kot sem omenila, in hkrati so njena močna področja, da je zelo ustvarjalna in da ima veliko domišljije, predvsem pri delu z otroki in sestavljanju koreografij za nje. Potem pa je tukaj Peter, ki je pa študent prvega letnika novinarstva na Fakulteti za družbene vede. In je študent, ki zelo aktivno hodi v hribe, navijač Olimpije, prav tako pa se aktivno udeležuje teh pohodov in planinec, to je planinstvo za invalide. Je pa študent, ki je na invalidskem vozičku in sicer je uporabnik električnega vozička zaradi cerebralne paralize, torej v bistvu Peter ne hodi, a težje tudi uporablja levo roko. Anja in Peter sta samo dva izmed študentov s posebnimi potrebami, ki se lahko vpiše v bistvu visokošolski študij. Prav tako pa pri študiju srečamo še poleg Anje, ki ima primanjkljaje na posameznih področjih učenja, kamor uvrščamo disleksijo, in Petra, torej gibalno oviranega študenta, še študente z motnjami avtističnega spektra, slepe in slabovidne študente, gluhe in naglušne študente, potem tudi študente z govorno-jezikovnimi motnjami, dolgotrajno boleznijo, kamor tudi se potem uvršča te težave s pozornostjo, torej osebe z ADHD. Prav tako pa na Univerzi v Ljubljani lahko status študenta s posebnimi potrebami pridobijo tudi študentje s psihosocialnimi težavami. In Anja in Peter v bistvu potrebujeta za to, da sta pri študiju uspešna prilagoditve. Zdaj pri prilagoditvah ne govorimo v bistvu o znižanju akademskih standardov ali
nekemu gledanju skozi prste, kar je morda zmotno prepričanje, da se to dela pri prilagajanju študijskega procesa, ampak gre samo za neko drugačno pot, pri kateri prideta ona dva do cilja. Tako kot v bistvu morda izmed nas nekateri ne bi šli na Triglav po severni Triglavski steni, ampak bi šli iz Krme. Torej so v bistvu tudi prilagoditve samo nek drug način, da pridemo do enakega cilja, torej do enakih kompetenc, ki jih študijski program zahteva. In morda vam je tudi poznana tale podoba in sicer pravičnost in enakopravnost. Kaj je v bistvu enakopravnost? Torej, da damo vsem enako, ampak kaj pa je pravično? In tudi Aristotel je rekel v bistvu, da ni pravično to, da damo vsem enako, ampak enakim damo enako, različnim pa različno. In torej, če nekdo potrebuje več, mu damo tudi več in je to v bistvu pravično. O kakšnih prilagoditvah sploh govorimo pri študiju, ki jih lahko študentje uveljavljajo. Gre v bistvu za različne prilagoditve, tako od fizičnega okolja, da zagotovimo dostop, potem tudi do prilagoditve gradiv, da so to neki prilagojeni fonti, povečana pisava, tudi jasne povedi zapisane v gradivih, potem tudi prilagoditve pri pisanju izpitev, recimo podaljšen čas ali pa možnost nekih izrednih rokov, in pa tudi prilagoditev potem pri izvedbi kakšnih laboratorijskih vaj, prakse, terenskega dela. Zdaj, vsak študent v bistvu potrebuje drugačne prilagoditve in noben študent z posebnimi potrebami, v bistvu, tudi če imata dva študenta s posebnimi potrebami enako diagnozo, si nista enaka. Tako da je res vedno potrebno izhajati iz posameznika, kakšne prilagoditve ponudimo. Zakaj je v bistvu to tako pomembno in o čem govorimo, ko govorimo o vključevanju oziroma inkluziji v visokem šolstvu? Tale prikaz je mogoče nek najbolj nazoren primer, kaj v bistvu je inkluzija v primerjavi z nekimi ostalimi oblikami vključevanja oseb s posebnimi potrebami. Morda se malo slabše vidi, ampak pri tem ekskluziji v bistvu so tele rdeče pikce v nekem posebnem mehurčku in vsi ostale okoli. Pri ekskluziji gre v bistvu za to izključevanju, da osebe s posebnimi potrebami pravzaprav nimajo dostopa do šole. Če gremo konkretno v recimo primer vzgoje in izobraževanje, osebe s posebnimi potrebami pri izključenosti sploh ne bi bile vključene, torej bi jih imeli kot nekoč morda zaprte doma in sploh ne bi dali dostopa do šole. Potem separacija, kjer imamo pa osebe takole ločene od ostalih in sicer to pomeni, da so v recimo posebnem zavodu za njih in imajo tam v bistvu svoje vzgoje in izobraževanje. Potem pa mogoče že večji približek inkluzije, kar morda še vedno meni, da je to pač primer inkluzije, je pa integracija, ker v bistvu osebe s posebnimi potrebami vključimo v družbo, ampak zahtevamo, da se v bistvu one prilagodijo družbi, da bi se družba prilagajala njim. Medtem ko pri inkluziji pa v bistvu družba poskrbi za potrebe različnih posameznikov na tak način, da jih vključi v vse vidike družbe, tako akademsko, kulturno kot socialno sfero in pri tem zagotovi, da so odstranjene ovire, da se lahko v bistvu vključujejo in pri tem izkoristijo svoje potenciale. Zdaj, inkluzija je utemeljena popolnoma na temeljnih človekovih pravicah, na nekem sobivanju in pravičnosti, ne gre pa samo to, torej je širši pojem kot samo vzgoje in izobraževanje. Medtem ko inkluzija v šolstvu oziroma vključevanje v šolstvo pomeni, da ima vsak pravico do ustreznega in kvalitetnega izobraževanja, pri katerem dosega lahko uspehe in potem tudi izkoristi svoje potenciale. In to je v bistvu tudi tako zelo pomembno pri visokem šolstvu oziroma univerzah, fakultetah in akademijah, kjer govorimo o vključevanju oseb s posebnimi potrebami, torej visoko šolstvo, pa morda ljudje menijo, da tam inkluzija ni več obvezna, zato ker visoko šolstvo tudi ni več obvezno kot recimo osnovna šola in potem zmotno morda nekateri profesori ali pa drugi udeleženci oziroma ustvarjalci visokošolskih politik menijo, da ne potrebujejo v bistvu prilagajati študijskega procesa, čeprav je to v bistvu tudi zakonsko utemeljeno. No, zakon o visokem šolstvu jasno opredeljuje, kdo so študenti s posebnimi potrebami in da potrebujejo prilagoditve za uspešnost pri študiju. Samo visoko šolstvo pa je v bistvu tudi zelo pomembno, da imajo vse osebe oziroma vsi in tudi osebe s posebnimi potrebami dostop do njega, zaradi tega, ker nam v bistvu omogoča sam študij to, da se v bistvu mi opolnomočimo, da dobimo neka nova znanja, kompetence, kar pomeni potem tudi lažje
soočanje z drugimi izzivi v življenju, potem tudi finančno neodvisnost, neko samostojnost. Hkrati pa tudi to pomeni, da lahko na družbene aktualne tematike tudi pogledajo kritično in zraven prispevajo k nekim rešitvam. In tudi raziskave potrjujejo, da v bistvu družba, v katero so vključeni vsi, tudi bolj učinkovito rešuje svoje probleme. Tako da se je število študentov s posebnimi potrebami v visokem šolstvu tudi zelo povečalo, se pa pri tem seveda pojavljajo različni izzivi in na študij ter študijsko uspešnost je tudi velik enih dejavnikov, ki vplivajo. In sicer tudi v naši raziskavi smo ugotovili, da je največji vpliv za študente predstavljala so posebne potrebe, vpliv na njihovo študijsko uspešnost, kar so tudi potrdile tuje raziskave. Hkrati je bil tudi en takšen dejavnik socioekonomski status. Zdaj v naši raziskavi ni bil to tako visok delež kot recimo v tujih raziskavah, zaradi tega, ker imamo mi še vedno brezplačno visoko šolstvo, medtem ko so v tujini visoke šolnine. Sicer še tukaj gre vseeno poudariti, da samo visoko šolstvo še vedno ni popolnoma brezplačno, ker so tukaj še vedno neki prikriti stroški, ki jih študij potegne za sabo. Že sama selitev, če pride nek študent iz univerzitetnega mesta, pa potem tudi financiranje prevozov, pa nekih ključnih pripomočkov, ki jih potrebujejo za študij. Potem v naši raziskavi na srečo nihče od študentov ni izpostavil starosti ali nacionalne pripadnosti kot enega izmed dejavnikov vplival za njihovo uspešnost, kar je precej dobro glede na to, da to res ne bi smel biti dejavnik, ki kakorkoli vpliva, prav tako sicer tudi niti posebne potrebe, niti socioekonomski status ne bi smela biti tista, ki odločata o tem, ali je študent uspešen ali ne, ker pač v luči vključevanja bi morali biti vsi uspešni oziroma je njihova uspešnost odvisna le od nekih notranjih dejavnikov študenta, njegove lastne motivacije. Zdaj bomo pa malo pogledali o izzivih pri študiju. Na univerzi zraven bom prepletala torej izzive, ki smo jih tudi ugotovili v naši raziskavi in na univerzi v Ljubljani, da mogoče dobimo malo boljši občutek, o kakšnih številkah govorimo. Letno študira okoli 40 tisoč študentov, izmed tega pa se številke študentov s posebnimi potrebami v zadnjih letih so prišle iz okoli 480 na 606 študentov s posebnimi potrebami v vsakem letu. Zdaj nasplošno v generaciji v šolanju v Sloveniji, v visokem šolstvu, so raziskave, ki gledajo ekonomske in socialne razmere študentov v vsej Evropi leta 2018 ugotovila, da je delež študentov s posebnimi potrebami oziroma nekih študentov z zdravstvenimi težavami 21%. Vsi izzivi, ki jih bom zdaj omenjala, se med sabo tudi zelo prepletajo, tako da je tudi težko ločeno govoriti o posameznem izzivu, pa se bo mogoče kdaj zgodilo, da se bo malo ponavljala. Hkrati mi tudi ni najbolj prijetno govoriti o teh izzivih, če ni zraven mene tudi nekakšnega študenta s posebnimi potrebami, ker se sem počutim, da govorim o nekom brez njega. Tako da je to res zgolj predstavitev izsledkov raziskave, v katero so bili seveda vključeni in so mi danes pomagali na tak način, da sem dobila tudi veliko odprtih odgovorov, skozi katere so študenti s posebnimi potrebami predstavili res, kaj pomeni kakšen izziv zanje. In zdaj, če pogledamo mogoče konkretno spet Anjo in Petra, kakšna izziva ima sta ona dva pri študiju. In sicer Anja, kot smo rekli, ima disleksijo in njen delovni dan se začne ob 9. zjutraj se začne študij, ki traja do 6. zvečer, dolga predavanja z kratkimi umestnimi odmori, kar od Anje zahteva precej napora, ker težje ostane toliko časa zbrana, zvečer pa vedajo še čaka pisanje seminarske na sociologiji, ki bo pač zahtevalo od nje še veliko enega branja, poleg tega, da bo Anja že utrujena od celodnevnega poslušanja predavanj. Hkrati profesor na predavanjih ne uporablja drsnice, ki so zgoščene z besedilom, to besedilo je zelo majhno, zraven pa predava popolnoma nekaj druga. In ona ne ve, na kaj se ne osredotoča, a ne posluša profesore, a ne prepisuje tisto z drsnic in na koncu hkrati potrebuje velik časa, da karkoli zapiše, tako da na koncu so njeni zapiski zelo pomankljivi. Tista sošolka, od katere se jih vedno sposoja, ravno tisti dan manjka, zato se Anja potem odloči, da bo pristopila do profesorja in mu povedala, da ima takšne in takšne težave in ga prosila, da ji pošle drsnice PowerPoint po mailu. Ampak profesor reče, da te težave ne obstajajo, da je ona samo lena, tako da pač nek se znajde drugače.
Zato je v bistvu Anja potem zelo nemočna in počuti se neuspešna, nesposobna, kar v bistvu zelo vpliva na njeno samopodobo. Peter, torej študent s cerebralno paralizo, pa potrebuje tudi veliko časa zjutraj, da se pripravi, torej mu vzame že sam prihod na fakulteto veliko več časa kot ostalim, zato potrebuje ostati veliko bolj zgodaj. Hkrati ima še težave z trolo, ki ne pride pravočasno, oziroma tista trola je ena izmed redkih trol, ki ni prilagojena, sicer sem včeraj ugotovila, da je 95% LPP-ja trol že prilagojenih za invalide, no, ampak drugače, če pa ni prilagojena ali pa če res želiš prilagojeno trolo, moraš pa prej poklicati dan prej na LPP, jaz bom jutri ob enih na tej pa tej postaji, grem na to v tej smeri in rabim pač to, grem na to številko, da pač lahko na koncu res prideš na faks. No in tisti dan Peter gre na faks, pa so v bistvu tudi so šli potem naš obisk enega podjetja, ki pa v bistvu ni imelo prilagojenega vhoda za osebe z gibalno oviranostjo, tako da so ga potem peljali okoli, čez nek stranski vhod za, v bistvu za zaposlene, čez tudi neke te, to središče za varovanje, in ker, kar pač res ni bilo prijetno za Petra. Potem popoldne ima še Peter izpit, ki ga piše tudi prav tako kot vsi ostali študenti na roke, pri čemer je z njegovo pisanje zelo počasno, podaljšajo mu izpit, seveda, ampak je zaradi tega veliko bolj utrujen. Potem, ko je ko ga sošolci v bistvu povabijo tudi na eno pijačo, začer pa ugotovi, da lokal ni prilagojen za invalide, zato se v bistvu odloči, da bo zavrnil povabilo, čeprav bi se zelo želel družiti, kar pri njemu povzroča neke občutke osamljenosti. To sta v bistvu malo karikirana primera, ki sem si jih jaz izbrala, da lažje ponazorim morda kakšne izzive, pa se bomo še vmes navezali na njo. Sam izziv se začne že pri sami izbiri študija. In sicer je izbira študija že sama po sebi zelo, zelo pomembna odločitev, težka odločitev, kaj sploh iti študirati. V bistvu se marsikjer mlad, ki res ni odločen, ne vem, da bo zdravnik, sooči s težavo, kam sploh iti. Če pa si v bistvu še zraven veš, da imaš neke posebne potrebe, je potem ta odločitev oziroma ta izbira še toliko težja. In morda ti potem tudi niso dosegljivi neki študiji, ki bi ti drugače bili. No, po sami izbiri, po prijavno sprejemnem postopku, po vpisu, pa pride ta 1. Oktober, ko postanejo bruci in grejo na faks. In ta prehod na študij v bistvu sabo zdaj prinese popolnoma neke druge izzive. Torej, omenjala sem že samostojnost, zdaj odhod od doma, potem neke finančne izzive, ki pridejo zraven. Poleg tega so pa tu še popolnoma neki učni izzivi, s katerimi se študenti s posebnimi potrebami srečajo na študiju. In sicer je že sam pedagoški proces popolnoma drugačen od procesa, ki so bili ga prej vajeni na predhodnih stopnjah izobraževanja. Predavanja so daljša, manj je nekih odmorov, več snovi je skoncentrirane naenkrat, veliko bolj obsežne so tudi neke naloge, hkrati potem pride izpitno obdobje, ki je v bistvu v zelo kratkem času se preverja velika količina snovi. Nihče študentov več ne opozarja na to, kaj so njihove zadolžitve, katere naloge morajo opraviti, kdaj morajo kaj oddati, ali jim kaj manjka, medtem ko pač v srednji šoli je še vedno bilo to, da jih je profesor tako pocukal za rokav, pa jih opominjal, naslednji teden pišemo, ali pa čez dva tedna morate oddati, prebrati to domače branje, medtem ko pač tega na faksu ni. Hkrati torej mora študent sam poskrbeti res za vso beleženje in zdaj, če ima študent neke težave z organizacijo, ki so posledica nekih kognitivnih težav, je to v bistvu še večji izziv, kot morda za koga drugega. Potem tudi sama podpora se razlikuje, v srednji šoli so še vedno bili kakšna svetovalna služba, tudi profesori so vedeli, kdo ima status, kakšne so neke težave, so bili prej naklonjeni morda kaj prilagoditi, ker so v bistvu tudi ti dijaki imeli odločbo, medtem ko zdaj na fakulteti oziroma ali akademiji tega ni in so v bistvu odvisni sami od sebe. Morajo si zagotoviti sami status, sami povedati, najdeti podporo, kje sploh poiskati pomoč, ampak če ne veš tudi, kje iskati pomoč, je to zelo težko. Zraven so pa seveda tudi vse težave, primanjkljaji zaradi posebnih potreb in sicer gre tu za raznolike težave, ker že tudi, ne vem, že sama gibalna oviranost, pa že tudi znotraj primanjkljajev na posameznih področjih učenja, je veliko enih različnih specifik, ki na različne načine vplivajo na študij.
Zdaj, jaz sem nekaj z teh odgovorov študentov tudi predstavila. In sicer recimo povečana utrujenost in pogosti izostanki so me prikrajšali za marsikatere vaje, predavanja. Torej študent z dolgotrajno boleznijo ali pa z nekimi rehabilitacijami po poškodbi je velik del študija lahko odsoten in zamudi na tak način veliko predavanje. Potem sami primanjkljaji jim predstavljajo še dodaten stres, ker se soočajo še z nekimi novimi izzivi, s katerimi ne vejo, a jim bo dokos. Potem spet neka daljša odsotnost zaradi hospitalizacije. Predavanj ne more obiskovati. Je pa naša raziskava pokazala tudi statistično pomembne razlike, torej velik med spoloma in sicer so te težave oziroma primanjkljaji zaradi posebnih potreb bili veliko večji za študentke. Kar smo tudi v tujih raziskavah zasledili, da bi v bistvu lahko bila to dvojna diskriminacija in bi šlo za v bistvu tukaj tudi diskriminacijo na podlagi spola. Torej študentke, ker so ženske, so že zaradi tega diskriminirane, potem pa še v bistvu tudi težave izzivi zaradi posebnih potreb. Potem količina študijske literature je tudi en zelo velik morda šok za študente, sploh na začetku, ko pridejo na študij, pa profesor kar zahteva še poleg obveznega seznama literature, še priporočilni seznam literature, ki se mora prebrati seveda po potrebi, ampak vsi vejo, da bo na izpitu eno vprašanje še iz tiste dodatne literature in takšne velike količine predstavljajo zelo, zelo velik izziv zdaj. Recimo za študente slepota in slabovidnost že zaradi tega, ker morda pač ta gradiva niso prilagojena za slepe. Za potem študenta z bralno napisovalnimi težavami, kot je disleksija, je to v bistvu že izziv zaradi tega, ker počasneje berejo, težje razumejo prebrano, rabijo večkrat prebrati. Potem preveč stvari tudi naenkrat. Če so to študenti z dolgotrajno boleznijo, seveda težko berejo, če v nekih zagonih bolezni, pa če so v bistvu na posteli, ker ne morejo ostati takrat tist dan. Tako da je tudi seveda pa odvisno od samih posebnih potreb in zelo dobrodošlo pride recimo prilagoditev, ki jo lahko uveljavljajo na univerzi, da si lahko podaljšajo tudi čas izposoje knjig v knjižnici. Potem samo spremljanje predavanj, seminarjev in vaj je tudi zelo velik izziv na podlagi različnih posebnih potreb. Zdaj študenti z nekimi bralno napisovalnimi težavami teže spremljajo, pa težave s pozornostjo, ker tudi se morajo bolj skoncentrirati na to, kaj profesor pove. Tempo dogajanja je hiter, zelo hiter lahko predavajo, hkrati pozornost pade. Morda že tudi kdo od vas teže spremlja, kaj jaz govorim, pač to je tudi čisto normalno, ne, da naša pozornost ni zmožna toliko časa biti pri eni stvari. In zdaj tudi, če en študent odtava, pa potem, če to veliko krat se mu to zgodi, da veliko krat odtava in se potem vedno znova vrača v to, kaj profesor govori, pa v bistvu ne ve potem več, na kaj se profesor navezuje, ne, in je to zelo težko spremljati. Potem tudi seveda gluhi naglušnja, ne, teže spremljajo, če zdaj ni zagotovljen nek ali tolmač, če ga imajo, ali če gledajo kakšne posnetke, pa profesor ni opremil videoposnetka s podnapisi in podobno. Potem utrujenost pri dolgotrajnih bolezni. Je pa tudi ena zelo zanimiv spektr težav motnje avtističnega spektra, ki pa v bistvu gre za čisto neke druge izzive za razumevanje, v bistvu neke verbalnega in neverbalnega jezika. Tako da recimo, kot tukaj vidimo ta primer tega študenta, ki v bistvu sploh ne razume besednih iger in potem lahko razume dobesedno stvari in ne ve, kaj želi profesorca povedati. Potem tudi pisanje zapiskov in hkratno poslušanje predavanj, že tudi sam izziv zaradi tega, kot smo videli pri naši Anji, da ni vedela, kaj je pomembno, ali tist, kar piše na PowerPointu, ali to, kar profesor govori. In se tudi ni vedela pa, na kaj se osredotočati. Hkrati pa tudi neki študenti lahko imajo težave z hitrim pisanjem in se potem recimo to popolnoma neberljivi zapiski. Pa že jaz sem recimo, pa je mogoče verjetno tudi kdo od vas pri kakšnem hitrejšem tempu predavanja teže zapišeš vse stvari in pol krcaš in ne znaš v bistvu za sabo brati. In zdaj, če so še pa tukaj neke težave zaradi okorne pisave, so potem ti zapiski lahko res pomankljivi in se iz njih težko učiti. Hkrati tudi recimo študenti z gibalno oviranostjo, ravno včeraj sem se pogovarjala z eno, ki je rekla, da ona še računalnik v bistvu uporablja, da je računalnik povzroča več preglavic, kot pisanje na roko, da je v bistvu počasnejša na računalniku, ampak seveda pa pri pisanju na roko se pa vse hitro trud in ne more tudi hitro pisati in ne dobi vsega, kar res rabi. Velik izziv je samostojnost organizacije in upravljanje s časom. Že zaradi tega, ker pač pridejo zdaj na faks in je popolnoma nov sistem, vse se od njih zahteva na
njihovi, pač, da morajo sami poskrbeti, potem morajo pa začeti učinkovito postavljati prioritete, začeti tudi postavljati svoje cilje, sprejemati odločitve. In to, če si ne znaš postavljati nekih ciljev, prioritet, je lahko velik izziv. Hkrati tudi, če so neke težave z organizacijo zaradi kognitivnih primanjkljajev, je to tudi še dodatno težko. In tukaj so tudi študenti povedali, da tudi bolonski sistem sicer kot tak, je veliko tudi enih nekih obveznosti, ki jih pol težko tudi spremljajo. Hkrati, kot sem rekla, nihče jih ne obvesti o nekih neopravljenih nalogah, kaj morajo še narediti, za kakšen izpit. Potem si težko organizirajo dan, organizacija na splošno pač so res povedali, da jim je težko. No, potem tudi sama dostopnost je kot, pa ne samo ta arhitekturna dostopnost, kot smo videli pri Petru, pa pač, da v bistvu gibalno oviran študent ne more priti vedno povsod, pa da je to pač še vedno v svetu, ki se trudi biti vključujoč in dostopen težava, pa to lahko vidimo tudi ne samo zdaj pri študentih z gibalno oviranostjo, tudi ne vem, študentke, mamice z vozički, ki ne morejo priti kam, pa že tudi jaz, ko kolesarim, kdaj s kolesom vidim, da ni vsak pročnik tak, da bi lahko šel lepo dol po kakšni klančini, pa se že s tem, pa se že tako ustavi. In pa recimo tudi niso zdaj to samo klančine, pa da vidimo, da je neka stopnica, pa da študent ne bo mogel priti, ampak ravno včeraj sem imela izkušnjo, ko sem se vozila z navadnim vozičkom in nisem mogla odpreti vrat. Zato, ker so v bistvu bila ta vrata tako težka, da se ti v bistvu, ko si odpiral vrata, voziček zapelil nazaj in mi je mogel nekdo priti pomagati in odpreti vrata. Pa pri dostopnosti ne govorimo samo zdaj o arhitekturni dostopnosti, ampak tudi o informacijski dostopnosti, ker še vedno veliko informacij tudi na spletnih straneh in tako ni dostopnih za vse, tako da tu živo se mi smeje, lahko branje je ena iz takšnih načinov, s katerimi lahko informacije naredimo bolj dostopne, no, in tudi osebe slepota in slabovidnosti pa lahko ne dobijo tudi veliko informacij zaradi tega, ker ne pridejo enostavno do njih. Sama administracija tu predstavlja velik izziv, zdaj že ne vem, koliko ste vi vešti kakšnih obrazcev in tega študenti s posebnimi potrebami morajo izpolniti res ogromno obrazcev, zato da lahko že samo se vpišejo kot kandidati s posebnimi potrebami in imajo zato potem zmanjšano število točk, ki ga lahko uveljavljajo pri vpisu in pol, ko to naredijo in pa so še obrazci za vpis na faks, še potem morajo sami izpolnjevati status oziroma dobiti vse obrazce za uveljavljene statusa in zraven prilagati dokazila za status, vse to zbirati. Potem tudi komu to sploh poslati, je kar velik zalogaj. Hkrati smo tudi v raziskavi ugotovili, da je bil največja težava pri administraciji oziroma nekih administrativnih izzivih bila za študente z specifičnimi učnimi težavami, torej z nekimi bralno-napisovalnimi težavami, zaradi tega, ker so imeli, v bistvu, ker je to velikega besedila, pa velikega pisanja, urejanja, kar jim je povzročalo potem neke tudi stiske. Tako da se morda tudi kakšen študent polkar izogne statusu, je pa to tudi povezano s tem, da ko pridejo visoko šolstvo, menijo, da statusa ne bodo več potrebovali, se želijo tudi izogniti neki nalepki, ki bi jo imeli zaradi posebnih potreb in zato pa statusa ne uveljavljajo, no, ampak do tega še tudi pridemo. Torej, tudi samo iskanje informacij, pomoči in podpore, ne vedo v bistvu, kje dobiti podporo, čeprav ima Univerza v Ljubljani veliko enih mehanizmov podpore, pa še vedno študenti poročajo tudi v naši raziskavi, da sicer pač čutijo, da imajo premalo podpore. Ne upajo si prositi za pomoč, kar je povezano pa z izzivi razkrivanja posebnih potreb, in hkrati pa tudi ne želijo krajene pomoči. Ne. In tale študentka, ki je tole zapisala, v bistvu mislim, da je bila študentka z motnjami avtističnega spektra in je še vedno tudi veliko nekega neznanja, ne. Tudi kako sploh pristopiti do kakšnih študentov s posebnimi potrebami. Zelo pomembno pri uspešnosti študentov s posebnimi potrebami je tudi samo zagovorništvo. To je v bistvu zastopanje samega sebe, v zelo dobesednem pomenu, ampak predvsem gre za razumevanje sebe in potem tudi opolnomočenje oziroma učinkovito komuniciranje svojih potreb tudi drugim na ustrezen, asertiven način. Hkrati pa se tudi zavedati vseh svojih tako pravic in tudi dolžnosti. In to je v bistvu zelo težko, že to razkrivanje in razumevanje posebnih potreb, zaradi tega, ker morajo najprej vedeti sploh, kakšne posebne potrebe imajo oziroma kako te posebne potrebe vplivajo na študij, ker pogosto tudi ne vedo, ne prepoznajo v bistvu, kaj so točno težave zaradi posebnih potreb, je pa to tudi težko potem nekomu povedati, kaj je v bistvu tisto, ker tega ne prepoznajo. Hkrati je tudi potem tudi strah, ne, in stigma, da, če se še pridemo, potem pa v bistvu tudi ne vejo oziroma morajo vedeti,
komu povedati, kdaj povedati in kako sploh povedati. In, če se, in bojuje se potem, bojuje se tudi odziva na drugi strani, tako da na koncu se tudi rajši odločijo, da sploh ne bi razkrili, pa da ne bi dobili nalepke. Je pa tudi zelo težko sploh vedeti, kako posebne potrebe vplivajo na študijce, če si študent prvega letnika in sploh ne veš v bistvu, kaj te čaka pri študiju, kakšne bodo sploh izzivi. Tako da hkrati, kot so tudi študenti napisali, ne želijo razkriti preveč, da jih ne bi drugi drugače gledali. Mogoče tudi z tega vidika iz izkušenj, so imeli že v preteklosti slabe izkušnje, pa da so v srednji šoli imeli status, pa niso, pa so jih sošolci mogoče zafrkavali ali pa sploh niso verjeli, da imajo kakšen status, zato pa so jih vedno, ja, se ti pa fališ sam zaradi tega, mislim, imaš itak status, pa se lahko naučiš, kadar želiš in pol, če ga slučajno ni bilo tisti dan, ko bi mogel biti vprašan, se tak dijak oziroma pol študent itak izogiba svojim obveznostim, pa potem torej strah pred drugačno obravnavo, stigmatizacija, pa zelo veliko je tukaj zato povezano tudi s tem, kakšne posebne potrebe so. Ali gre to za neke vidne primankljaje ali pa za nevidne primankljaje. Torej, vidni primankljaje so v bistvu tisti, ki jih opazimo takoj, ali oseba na vozičku ali uporablja slepo belo palico pri slepih in slabovidnih. Torej, takoj veš in ponavadi tudi takšnim ljudem ni težko prilagoditi nekega procesa študijskega. Medtem, ko če imamo pa neke nevidne primankljaje, kot so težave s pozornostjo, disleksija, ki niso vidni navzven, je pa še vedno prepričanje, da to ne obstaja, da želijo takšni študenti goljufati sistem, pa samo okolj prenesti profesori, da oni v bistvu prilagoditev ne potrebujejo. Tudi na univerzi se dogaja, da profesor bo pripravljen slepemu študentu takoj prilagoditi nek fond, hkrati pa nekomu z disleksijo ne pa razume, zakaj drug slep potrebuje povečan fond oziroma slaboviden. Za osebo z disleksijo pa tega ne bo verjela, ne? Čeprav gre v bistvu za iste stvari. In tudi danes sem se pogovarjala z študentko s slabovidnostjo, ki je rekla, da ima tudi sestro, ki ima specifične učne težave in njej kot slabovidni študent, ki se v bistvu ves čas prilagajalo stvari brez težav, medtem ko pri študentki z kalkulijo oziroma s temi specifičnimi učnimi težavami, pa se v bistvu se je mogla veliko bolj boriti za neke prilagoditve, da se je sploh prilagodila. Torej, ta stigma nerazumevanja in nezaupljivost je velika težava. Še vedno je prisotna, pa ne samo v visokem šolstvu, ampak na splošno v družbi. Tako da tukaj tudi velik pomen univerze oziroma visokega šolstva, kako v bistvu tudi komunicira o teh stvarih in kako se trudi za neko vključenost, ker lahko zelo pač v bistvu to pripomore tudi na stigmi k širši družbi. Je pa torej tudi duševne motnje in takšne druge težave so veliko bolj stigmatizirane, mogoče kot kakšne druge, tako kot smo se, ne vem, zdaj tudi pri LGBT skupnosti pogovarjali, da smo že usvojili geje in lezbike, pa še mogoče kakšnih drugih, ne, tudi zdaj morda v svetu posebnih potreb bolj sprejemamo gibalno ovirane, pa potem kakšnih drugih težav, ki pač niso vidne navzven, sploh pa zdaj nekih duševnih stisk, pa ne. Tudi nepoznavanje posebnih potreb med visokošolskimi učitelji je zelo še vedno prisotno. Profesori v bistvu tudi ne vedo, kako prilagoditi nek študijski proces. Hkrati pa se tudi soočajo s tem, da dva študenta nista enaka. In zdaj tudi, če imajo razumevanje do tem, kako nekemu študentu z disleksijo prilagoditi, predavanje, pa prišel čez 3 leta nov študent, drug študent, ki bo imel prav tako disleksijo, pa neke te prilagoditve zanj ne bodo ustrezne. Tako da je zelo pomembno tudi tukaj na samemu študentu, ne, da skomunicira svoje posebne potrebe. Je pa ta komunikacija tudi vedno izziv pri teh študentih, zaradi tega, ker se še vedno soočajo tudi pač seveda s strahom, kako se bo oseba na drugi strani odzvala. Hkrati lahko imajo tudi neke izzive s komunikacijo in so lahko tudi nehote zelo nesramni v nekih situacijah. Pa bodo odpisali na mail samo z ok. Pa v bistvu niso želeli nič slabega, ne, samo nimajo teh socialnih veščin in to je pač lahko. Potem na drugi strani, ko profesor vidi tak mail, pa si misli, pa kako se pa on obnaša, ne, če ne razume zdaj nekih specifik, zakaj v bistvu do tega pride. Zdaj, študenti v naši raziskavi so v bistvu napisali, da je veliko boljše tole razumevanje bilo pri profesorjih specialne in rehabilitacijske pedagogike, ker seveda v bistvu so to profesori, ki poučujejo, kako delati z osebami s posebnimi potrebami, tako da na tem oddelku je bilo veliko enega razumevanja morda za te posebne potrebe, medtem ko pa na kakšnih drugih fakultetah, drugih smerih ne, predvsem so tukaj kakšne naravoslovno-tehniške fakultete,
ki so bolj nenaklonjene oziroma morda več nekih predsotkov negativnih stališč, predvsem zato, ker je tu neko laboratorijsko delo, ki je lahko tudi zraven prisotna neka nevarnost in potem to predstavlja v bistvu za profesorja velik, velik izziv tudi, kako bodo prilagodili. Se morda tudi je pogosto, da se profesori zelo trudijo prilagoditi stvari, pa ne vedo kako. Ponudijo neustrezne prilagoditve, ki pač niso za vsakega enake. Hkrati se soočajo tukaj tudi profesori z izzivi, kako sploh prilagoditi, pa da bo še študent vedno zadostil nekim akademskim standardom, torej tistim kompetencam, ki jih študent mora dobiti. Potem pa v bistvu tudi to zame nek čas, ki ga mogoče oni nimajo, pa niso pa pripravljeni, tako da je pa tukaj res tudi veliko na samem študentu, pa na medsebojni komunikaciji med profesorjem in študentom. Hkrati se bojijo, da bodo študenti izkoriščali ta sistem, te prilagoditve, ne? In tudi recimo en študent je napisal, da mu odobrijo praktično vsako prilagoditev, ki se izmisli, ampak zdaj ne vemo, mislim, ne vem, kaj to pomeni, ali on v bistvu misli, da potrebuje fulenih prilagoditev, ker ne ve točno, kaj bi najbolj bilo zanga, ampak včasih pri teh prilagoditvah je tudi tako, da pač več kot jih je, lahko naredimo v bistvu več škode, ne? Manj je pri prilagoditvah tudi več. Tudi nedokončanje študija je v bistvu pri študentih s posebnimi potrebami zelo še vedno večji delež študentov, ki ne dokončajo študija zaradi vseh teh izzivov, ki jih omenjamo. Hkrati tudi so sami študenti s posebnimi potrebami povedali, da potrebujejo veliko več neke energije in nekega vložka za to, da dokončajo oziroma da opravijo iste obveznosti kot njihovi kolegi oziroma študenti brez posebnih potreb. Potem so prisotni tudi stanovanjski izzivi. Zdaj že recimo, ko smo videli pri Petru, on tudi rabi zelo malo stat, da pride do faksa in je potem, če gre za nekega gibalno oviranega študenta, fajn, da ima, če živi v Ljubljani, da je to stanovanje blizu fakultete, da ne potrebuje veliko časa, da potrebuje tja. Ampak zdaj, a bo to stanovanje prilagojeno, a bo lakšo ven, a bo imelo to stanovanje dvigalo, pa dovolj široka vrata, ali ne, ne, in ali mora biti potem zato dlje, dlje v Ljubljani oziroma v kateremkoli mestu, kjer študira. Tudi recimo na Univerzi v Ljubljani oziroma študentski domi Ljubljana imajo prav prilagojene študentske domove za invalide, ampak večina teh, mislim, da je na fakulteti za družbene vede. In če potem študentski valno verano se študira na drugem koncu Ljubljane, je to seveda tudi en velik, dolga pot, ki jo mora vsak dan v bistvu narediti. Potem so pa v bistvu v raziskavi smo ugotovili, da študenti so bolj izkazovali neke stanovanske izzive potem proti koncu študija, torej bolj kot mlajši študenti. Tukaj pa lahko v bistvu sklepamo, da gre za neke čist klasične izzive, ki jih ima vsak mlad posameznik po zaključku študija, ko se v bistvu odloča bolj za samostojno življenje ali pa se zdaj osamosvoji od staršev in gre drugam, sam živeti. Potem finančni izzivi, zaradi tudi kakšnih drugih pripomočkov, ki jih morajo kupovati študenti, zdaj sicer na univerzi lahko tudi zaprosijo članice same za neka financiranje določene opreme, ampak to tudi pogosto ne pride dosti hiter in tudi recimo zdaj sem ugotovila za eno študentko slabovidno, je potem lupa pri mikroskopiranju prišla šele pol let kasneje, tako da je bila pol bolj uporabna za prihodnje druge študente, kot prav res za njo. Se pa potem tudi finančni izzivi z tega vidika, da ti študenti tudi težko opravljajo neko študentsko delo zraven, ker so v bistvu toliko so pač osredotočajo na študij in v tujini je recimo 87% študentov poročalo o nekih finančnih stiskah, ki jih imajo zaradi posebnih potreb. A potem je izziv tudi samo obštudijsko življenje in pa z njim povezani tudi socialni izzivi. Zdaj recimo samo vključevanje v to obštudijsko dejavnost je lahko omejeno zaradi nekih izzivov z dostopnostjo, pa potem zaradi tudi dostopnostjo informacij, kot so slabovidni tudi poročali v moji raziskavi, da dejansko ne vidijo vseh informacij o nekih dogodkih, ki se dogajajo, na katere bi lahko šli. Potem tudi socialni izzivi, zato ker lahko imajo težave z samim vključevanjem, imajo težave s socialnimi veščinami, kako potem vzdrževati nek kontakt, pa si v bistvu morda zelo želijo pristopiti do določenih oziroma do sošolcev, prosto to značina za študente z Aspergerovim sindromom, da si želijo imeti prijatelje, pa v bistvu ne znajo skomunicirati. Ne? In potem lahko izpadejo zelo čudni, pa se ga bodo ostali prej izogibali. Ne? Tudi bojijo se povedati sošolcema, ne, da imajo kakšne posebne potrebe, ker so tudi raziskave ugotovile, nacionalna študija, da so imeli bolj negativna stališča dejansko študenti brez posebnih potreb, kakor pa morda tudi kakšni profesori pa študenti s posebnimi potrebami. Težko vzpostavljajo in ohranjajo stike, vzdržujejo pogovor, pa hrati torej še vedno ta posmeh, neprijeten občutek, torej tudi stigma med vrstniki. No, neprijetni občutki so v bistvu tudi zelo pogosti. Gre že za to, da so
da so študenti s posebnimi potrebami že odstopa v svoje visoko, v šolski sistem, deležni nekega občutka manj vrednosti oziroma neuspeha, zato ker se pa zelo veliko uspeh pogojuje z akademskim uspehom in se zaradi tega soočajo s temi že takrat občutki manj vrednosti, no? Ker je vse se utemeljuje na akademskem uspehu. In potem pridejo v bistvu na faks zelo ne samo zavestni, s različnimi še potem izzivi, ki jih še dodatno poglobijo to njihove občutke, tako da so zelo tudi prisotni ti občutki jeze, strahu, sramu, povezani s posebnimi potrebami, pa tudi nekega strahu, panike, povezavi z opravljanjem študijskih obveznosti. In zdaj teh občutkov ne gre zanemariti, zaradi tega, ker študenti s posebnimi potrebami v bistvu ti občutki potem vplivajo tudi na njihov akademski uspeh, na njihove opravljanje študijskih obveznosti, na neko vzpostavljanje socialnih stikov, kar lahko privede pa do nekih hudih stisk tudi pri študentih. In tole verjetno tudi poznate, tole podobo. In sicer, kot je tudi že Einstein rekel, da smo vsi geniji, ampak če bomo ribo obsojali po v bistvu njeni zmožnosti preplezati drevo, bo celo življenje verjela, da je neumna. Tako da tudi, če zdaj mi pustimo vse naše študente s posebnimi potrebami, da jih bomo obravnavali kot ribe, ne, bodo pač vedno imeli slabe občutke oziroma ne bodo dosegli svojih potencialov in ne bodo potem se v bistvu mogli tako vključiti v družbo, kot bi si želeli. Zdaj želimo pa si verjetno družbo, v kateri bomo vsi sprejeti, ljubljeni in lahko v bistvu pripomogli k razvoju družbe in en izmed teh načinov je torej tudi visoko šolstvo, da ne ostane sam za elito, da je dostopno vsakemu posamezniku, da se lahko v bistvu vključi, če je to pot sposoben prehodi zdaj na kakršenkoli način in da pride potem do cilja in na tak način potem pomaga v bistvu pri soodločanju in sooblikovanju sveta in s tem v bistvu k boljšemu življenju za vsakega od nas. Tako da, najlepša hvala, če pa je zdaj še kakšno vprašanje, pa seveda izvolite.